O, hudo, lejte to. Obeski tata 17, a ni dobarno. Hud. Hvala. Dobro jutro. Evo avto, katerega je treba zrihtat. Je že naštiman tlele v delavanci. Avto je Volkswagen Passat. Zamenjati treba pa obe sprednje luči. Zato, ker so že malo motne, pa slabo svetijo. Pa tlele je tudi že nekaj počen, kakor se vidi. Stare so, nimaš kaj. Hvala. To so pa te nove luči, s katerimi bo nedvomno boljš, pa tudi lepš. Zanimiv, edina žarenca, ki pride s tole to novo lučjo, je žmigal od skratka, dolga pa parkirna. Pa ne. Ampak jih bomo pol iz teh luči prestavili v tele to nove, če so seveda dobre. Še nekaj bolj zanimivega, zdaj Luka odpira še tole to drugo luč, to drugo škatlo in kva najde noter. Rolca papirja. Notr zapakirano z lučjo. Čuden. Tega ne bomo rabili. Ma dej Tomaš nekaj nabijat, pa pej delat, no. Okej. Sem se zmotil, ni zraven nove luči dodan, sam žmigovc, ampak tudi parkirna žarnica. Tako da je treba dodati sam 2H7, kratka pa dolga. Zaprt. In to je to. A ja, pa še žmigovc. Evo, koliko zdaj je lepš zgleda. Zdaj pa še ta pomembna stvar, če dela. Kratke delata, parkirne tudi. Delata obe. Ja. To je to. Čas za spet malo pošte. Najprej tale lepa risbica, ki mi jo je poslal Leon. Včeraj, hvala Leon za tole, danes sem dobil pa kar 3 pisma, tako da me prav zanima, kaj sem dobil, bomo dalje videli. Ta prva, prijava. Hudo, lejte to. Obeski tata 17 in to ne eden, pa dva, ampak en, dva, tri, štir, pet, šest, sedem, osem, obeskov tata 17. Zdaj pa še pismo. Pozdravljen, moje ime je Tomi in sem študent na fakulteti za strojništvo. Zadnje pol leta sem zvezdo dala svojih videov, ki mi popestrijo študentske večere. Me veseli. Tvoji videi so mi všeč, saj so preprosti, poučni ter zabavni. V znak pozornosti sem ti s 3D tiskalnikom natisnil nekaj obeskov za ključe. Vkolikor jih še potrebuješ, mi sporoči na FB, ti z veseljem natisnem še kakšnega. Bodi tako v redu še naprej in lepo pozdravljen, Tomi. Hvala lepa, Tomi, za tole. Pa hvala lepa tudi za obeske. En bo šel, ja, pa čist takoj na ključe. En ga bom dal tudi takoj Lukatu. Te bom pa tudi malo med familijo še potalov, ampak ka bo pa teh zmanjkal, te bom pa res kontaktiral na FB, da bi se zmenila še za kakšno pošiljko več, da bi lahko še komu od vas dal tale lepo besek. A ni dobar, no? Hud! Hvala. Gremo na naslednjega. Pismo. Vspodi. Kaj je s tem fokusom zdaj? Aha. V glavnem, ta drugi je pismo. Pa vspodi narisan tata 17. Malo slab se vidi, ampak živjo, sem Tim, živjo Tim, pa hvala za sporočilo in sem tvoj velik oboževalec.
Jaz imam tudi svoj kanal Team Vlogs and Games. Na kanalu bom snemal poleg vlogov tudi igrice in tutoriale o igricah. Če imaš kakšen predlog o vlogih, bi ga bil zelo vesel. Če bi se srečala, bi mi to zelo veliko pomenilo. Hvala. Najprej upam, da ti rata s tvojim kanalom. Ti želim vso srečo. Glede predloga pa ne vem, bo to, kar si. Ne se delati neki, kar nisi. Ker je brez veze, pa vse je že zaseden. Pa čim več, pa čim bolj pogosto objavljaj videe, jaz bi tako rekel. To je to. Hvala. Še k tretmu. Nalepka STI. Hvala, tale bo pa zihar najdla kakšen plac. Ma ne, ne bom je limu na Subarujko, ki tak imam že STI gor, ampak je bom dal na TT17 steno. Hudo, hvala. Pa še narisal je neki, pa še nekaj piše. Zdravo, sem Tilen, živjo Tilen, pa tako kaj prej hvala za sporočilo, pa nalepko. Spremljam tvoj vlog, spremljam tvoj vsaki vlog, tako nadaljuj, dodal sem ti eno nalepko, fajn se imej. Hvala, tudi ti se imej, fajn. A ja, glede prejšnjega sporočila, Tim, ja upam, da bomo kdaj probali kaj zrihtati, no da se bomo lahko kje videli. Drugač pa to je to, kar se tiče pošte. Hvala vam res vsem, ki ste poslali danes, pa včeraj, pa vse dni prej, tako da res, res ste the best. Lej, kva sem dobil, le to. A ni dobar. Pošto sem dobil. Hudo. A niso dobri? Dobro, ja. No, se tega ti kar dam. No, hvala Tomi, ne. Pa, hvala te. Nikaj. No. Res so hudi Tomi. Tako, kot sem prej rekel, takoj gre na ključ. No, sej za danes je to v bistvu, da le bomo šli v štacuno po robo za upulo. Gremo malo na dopust, sicer kratek, jutri zjutraj gremo, pa do ponedeljka, ampak boljš kot nič pa je, ne. No in glede na to, da je to moj prvi letošnji malo daljši dopust, pa da si še nisem vzel pauze z vloganjem, mislim, da je zdajle kar ta prav cejt, da si vzajem pa še malo dopusta. Glede vlogov. Mislim se zdaj zadnje cajte, tudi kakšen dan vloga ni, pa zanč, ko sem bil na Gaju na dirki, tudi ni bilo vsak dan vloga, ampak sem pa snemal. Zdaj sem pa rekel, da tudi snemal ne bom in da bom kamero in računalnik pospravil, pa ugasnen imel, ne bom nič prežigal. Za teh par dni pa res sam užival, bo kar pasal. Bom pa itak na Instagram kakšen story vrgu, tako da ne bo čist brez vsega. Fajn se mejte v teh toplih dnevih, pa se vidimo v torek. Čau.